geotermalna vrtina na območju Rimske čarde. Novinarstvo na narodno mešanem območju. Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni ponovno v srednji informativni oddaji televizije AS v dogodkih. Občina Moravske Toplice bo na osnovi podatkov, pridobljenih z dodatnimi črpanji na geotermalni vrtini, pridobila koncesijo za koriščenje termalne vode na območju Rimske čarde. Več v prispevku. Geotermalna energija je toplotna energija, ki se obnavlja s toplotnim tokom iz zemljine notranjosti in je uskladiščena najpogosteje v obliki termalne vode. Geotermalna vrtina na območju Rimske čarde v občini Moravske Toplice sega do globine skoraj 1500 metrov in je bila izvrtana leta 1961 v sklopu raziskav potencialnih dodatnih nahajališč ogljikovodikov. Na mesto leteh je bila najdena termalna voda, ki se je pokazala kot potencial za uporabo v zdraviliške namene. Zadnjimi poizkusnimi črpanji se pridobivajo podatki, na osnovi katerih bi bilo mogoče pridobiti koncesijo za koriščenje termalne vode. Več Alojz Glavač, župan občine Moravske Toplice. V bistvu nadaljujemo tisto, kar smo začeli lansko leto, torej črpalni preizkus, da pridobimo vse potrebne podatke o zmogljivosti vrtine, tako geološke, fizikalne in pa tudi kemijske, ker je to potem osnova za pridobitev koncesijske pravice, ki pa je potem osnova za seveda investicijo oziroma začetek nekih drugih aktivnosti. V bistvu je občina po evropski naši zakonodaji ne more biti nosilec koncesijske pravice za izkoriščanje pač rudnin in tudi naravnih bogastev, zato mora biti gospodarska družba. V ta namen ustanavljamo to družbo, ki bo imela v tem trenutku izključno nalogo pridobitev koncesijske pravice in pa vsi ti postopki povezani s tem. Sedanji podatki kažejo, da je to tja do 6 litrov na sekundo, kar je čisto dovolj za namene, ki so pomembni za zdraviliški oziroma terapevtski ali termalni turistični del. Seveda pa ta vrtina ni niti koncipirana tako, da bi lahko pač pridobivali toploto iz nje, ker so tam potrebne bistveno večje količine vode načrpane, krati je tam pogoj reinjekcija in še druga zadeva je, pri koncesijski pogodbi oziroma pravici so potem tudi povezane dajatve s temi količinami načrpane vode, tako da to mora biti v ravnovesju. In mi smo s temi podatki, s katerimi ta trenutek razpolagamo, izjemno zadovoljni, tako da pač spravljamo to neko spečo nevesto, če lahko takole simbolično povem, po 60 letih v neko življenje in verjamem, ne, da bo potem morda čez leta tudi tukaj že nek subjekt poslovni, ki bo služil turističnim zdraviliškim namenom. So morda že znani potencijalni investitorji za sovlaganje v razvoj geotermalne vrtine MT2 na območju Rimske čarde? Bili so, vendar je 2 leti ali koliko zdaj že skoraj traja ta pandemija svetovna, v bistvu ta sektor gospodarstva zelo prizadela in ta trenutek mi niti ne hitimo s tem, ker pravim, vsak, ki se hoče pogovarjati o tovrstnih investicijah, želi vedeti v bistvu najpomembnejši del, to pa je ta voda, ne? Ker drugače zemljišče pa okolica je itak atraktivna, ampak to je skoraj vse posod po Sloveniji, predvsem voda je tisti magnet in seveda pomembna za take investitorje. Izvajalec rudarskih storitev ter s tem črpalnih preizkusov je podjetje Petrol Geo, čigar direktor Matej Prkič je s tehnične plati predstavil podatke o vrtini. Vrtina je bila zgrajena leta 1961, se pravi, da imamo objekt, ki je tu že vrsto let. Vrtina je globoka 1460 metrov in dejansko se je v zadnjih nekaj letih bolj intenzivno začelo delati na tem, da bi ta energetski objekt, ki je tu že vrsto let, začelo izkoriščati. Lansko leto smo začeli z občino Moravske Toplice izvajati dela, pripravljati vrtino za to, da bi lahko pridobili ustrezne podatke, ki bojo osnova za pridobitev koncesije. Ugotovili smo lansko leto, da enostavno ne razpolagamo z ustrezno opremo,
ki bi bila sposobna obratovati v teh pogojih. In zaradi tega smo letos ponavljamo dejansko črpanje z primerno opremo, ki jo imamo najeto od podjetja Borec. Oprema je za črpanje vgrajena na globino 300 metrov. Posebnost te opreme je ta, da na globini črpanja uspe ločevati pline in vodo. To z navadnimi potopnimi črpalkami, ki so drugače v uporabi v Sloveniji v podobnih objektih, ni mogoče. In na osnovi tega, da smo uporabili to tehnologijo, imamo tudi neprimerno boljše podatke in bolj zanesljive meritve dogajanja v sami vrtini. Trenutno smo v fazi črpanja, predvidevamo, da ga bomo končali v naslednjih dneh. Analize, kar se tiče kemizma, vode, pa vsega so v teku, vzorci so bili odzeti in bojo znani izsledki v bistvu v naslednjih 10 do 14 dneh, ki bojo pokazali, kaj je tisto, kaj bi lahko bilo primerno oziroma kaj bo na koncu lahko izplen tega testiranja. Za neko dolgoročno izkoriščenje je nujno, da se voda vrača. Zakaj? Zaradi tega, ker dejansko na ta način se vzdržuje konstanten tlak in konstantni parametri vodonosnikov, ki so v proizvodnji oziroma eksploataciji in s tem dejansko podaljšaš vek trajanja tovrstnih objektov. Brez nekega vračanja vode, ki je dejansko nek trend zadnjih nekaj let, je tudi zakonsko reguliran, enostavno nima smisla in tudi ni primerno, da se voda izkorišča. Ampak kljub vsemu je treba najprej imeti sploh osnovne podatke o tem, s čimer razpolagaš, kaj zdaj dejansko investitor dela in na osnovi teh podatkov se odločaš, na kak način boš naprej delal in kaki bojo naslednji koraki razvoja, eksploatacije in izkoriščanja te termalne vode, ki je na tem območju. Samo črpanje bomo imeli vse podatke in izhodišče, na osnovi katerega se lahko konceptualno zastavi nek projektni razvoj tega območja in na osnovi teh podatkov, ki bojo pridobljeni, jaz mislim, da bomo imeli zelo dobro izhodišče za to, ko lahko naredimo plan, kaj pričakovati naprej in na kak način se zadevo pelja dalje. Raziskovalna inštitucija Geološki zavod Slovenije skrbi za interpretacijo rezultatov analize vode iz vrtine. Nina Erman, vodja oddelka podzemne vode. Mi sodelujemo s Petrolom v bistvu že zadnje čase uspešno na različnih geotermalnih projektih v Sloveniji, kjer v bistvu Petrol zagotavlja tehnični del, torej vrtanje in potem izvedbo na terenu. Mi pa interpretiramo podatke, da v bistvu glede na tudi poznavanje celotnega vseh ostalih vrtin v Sloveniji, bom tako rekla, ugotavljamo, kakšne so kapacitete, kakšna voda je, kaj se da s to vodo početi in pol v bistvu lahko svetujemo naročniku, v katero smer naj razmišlja potem za razvoj projekta vnaprej. Kopica vrtin v svetu ob Muri. Se voda iz te vrtine kaj bistveno razlikuje od drugih? Ta del ima to srečo, da v bistvu so včasih iskali nafto in plin, tako da vrtin je res veliko. Deloma je nesreča v tem, da pač takrat, kar je bilo to leta, ne vem, okrog 60-ih, 70-ih let, se niso pač vse raziskave delale tako, kot jih zdaj, kot jih v bistvu bi zdaj si želeli, ampak geologija je poznana, torej struktura je poznana, da vemo, kje kaj lahko pričakujemo. Sedaj pa to nadgrajujemo s tem, da v bistvu ugotavljamo malo več o tem, kako voda kroži oziroma iščemo, tako kot ste omenili, te posebne sestavine v vodi in kaj pomenijo v bistvu uporabnika. Ne? Ali je to dobro ali slabo za uporabnika, glede na to, kakšne sestave je voda in pa kako se obnavlja. Kar je pa spet pomembno, kaj lahko s to vodo počnemo. Ne? Ali jo lahko samo črpamo ali jo moramo vračati, da jo bomo čez 30 let imeli še. Gradient povečanje temperature z globino je po celotnem Prekmurju zelo visok, podobno kot po Panonskem bazenu in bistveno višji kot v ostali Sloveniji, tako da tukaj z globino je zelo linearen. Z tega vidika tudi ta vrtina ne odstopa bistveno, je pa zelo ugodna. Ne? Tukaj edino, kar je, približujemo se robu bazena, torej plasti, ki, za katere zagotovo vemo, da vsebujejo vode, postajajo nekoliko tanjše, kar se potem odraža, da je kapaciteta nekoliko nižja, kakor mogoče bolj južneje od te lokacije.
Kakšni pa so parametri kemijske analize vode? Vzorec za kemijsko analizo odzema akreditiran laboratorij NLZOH, mi pa interpretiramo podatke. Ta voda je termomineralna, trenutno včeraj so bile najvišje vrednosti konduktivnosti nekje 15 milisiemensov na centimetr, kar je zelo veliko in v bistvu primerljivo s črno vodo iz Moravskih Toplic. Tako da v bistvu mi tudi interpretiramo, da gre za v bistvu enak sloj. Torej lendovsko formacijo, ki vsebuje termomineralno vodo, z veliko mineralnih snovi, z veliko ogljikovodikov, ne nažalost za črpanje, ne, za pridobivanje plina, ampak toliko, da da posebne značilnosti vodi tudi kar nekaj CO2, tako da zdaj tudi, če razumem, občina išče možnosti v tej smeri, ne, da pač ugotavlja, kaj lahko to dobrega za zdravje v bistvu prinese. Glede na dosedaj pridobljene podatke, zlasti kar se tiče maksimalne količine črpanja vode, leti nakazujejo, da ima vrtina MT2 na območju Rimske čarde potencial za uporabo termalne vode, predvsem v zdraviliške namene. Na pobudo prekmurskega aktiva Društva novinarjev Slovenije je potekala audio-video konferenca z novinarji in uredniki medijev na narodnostno mešanem območju. Predsednik prekmurskega aktiva Društva novinarjev Slovenije, Timotej Milanov, je s pomočjo audio-video konference z novinarji in uredniki medijev razpravljal o tematiki novinarstvo na narodnostno mešanem območju. V razpravi so sodelovali Mirjana Lovrič, Mađar, odgovorna urednica televizijskega programa za mađarsko narodno skupnost na Radio Televizija Slovenija, Jutka Kirali, odgovorna urednica narodnostnega tednika Nepojšak, Silva Öre, novinarka Radija Monošter in časopisa Porabje, ter Jože Vegi, odgovorni urednik radijskega programa za mađarsko narodno skupnost na Radio Televizija Slovenija. Spletna razprava je potekala s predstavitvijo medijev, specifičnostjo dela na narodnostno mešanem območju ter s težavami, s katerimi se soočajo. Par besed o našem časopisu, da ga umestimo v čas in prostor, kje smo sploh mi. Letos izhaja Nepojšak že 65. leto, ne, izhaja od leta 56, najprej kot priloga pri Pomurskega vestnika, pol pa se osamosvojil. Od 70. let je uredništvo v Lendavi, ima svoje uredništvo. Mogoče mlajši kolegi niti ne vedo, da je vse do leta 93 bil v skupnem podjetju z Pomurskim vestnikom. Takrat po osamosvojitvi je manjšinska krovna organizacija pač ustanovila svoj zavod za informativno dejavnost in je časopis prišel pač v ta zavod in obstaja kot samostojni subjekt. Bile večinoma, oziroma kar 85% bi lahko rekla, je financirano slovenske države, ker manjšinski časopis s takim obsegom, s tako naklado in s takim malim močem, ko ga pokriva, zagotovo ne bi preživel na trgu. Ne? To po vsej Evropi vse povsod tako deluje, če želimo, da manjšinski medij deluje, da ga država pač podpira. Ostalo pa pač pridobimo od naročnin na trgu in pa z raznimi razpisi na mađarskem in v Sloveniji. Seveda so specifike, ne? Če ne veš mađarskega jezika, potem v naši redakciji ali pa v nas ne moreš delati. Ne? In ne, pa če ne veš slovenskega jezika, pa prav tako ne. Ne? Veliko dogodkov se v regiji dogaja v slovenskem jeziku, mađarskem jeziku, mogoče kakšni kulturni, pedagoški oziroma izobraževalni dogodki, dvojezični, sami mađarski dogodek je mogoče kakšna kulturna predstava ali pa predstavitev mađarske knjige, ostalo je pa vse v slovenščini, kar mi v bistvu poslušamo oziroma gremo na dogodek in ga napišemo v mađarščini. Ne? S to imamo pa tudi težave s kadrom, ker ni lahko dobiti 100% dvojezični pisni kader oziroma tisti, ki tudi želi delati v taki sferi, pa tudi obvlada, seveda ga moraš potem izobraziti. Ne? To je na velik naš ne manjko, ampak velik problem današnjega časa pridobiti pravi kader, ki ve delati v novinarstvu, v manjšinskem novinarstvu. Mene najbolj moti, ko kolegi iz Ljubljane imajo to zmotno prepričanje, da gre za uredništvo, ki ima morda sedež celo na mađarskem, včasih se pojavijo različne vsebine, na primer ob tej zadnjem prispevku, ki smo ga imeli ob veliki noči v Mostovih, so kolegi iz verskega uredništva kar veselo objavili, pa poglejmo, kaj dogaja pri sosedih. Torej, nismo pri sosedih, smo doma in smo doma v Lendavi. Marsikdo pravzaprav
res ne ve, da v Lendavi obstaja eno veliko radijsko in televizijsko uredništvo, res gre za specifiko. Vsak dan smo prepleteni z domačimi ljudmi, prepleteni z tematikami, ki dejansko v veliki meri zadevajo prav to populacijo, ki tu živi, tako slovensko kot madžarsko, in brez njih dejansko oddaje v madžarskem jeziku, predvsem televizijske, sploh ne bi mogle obstajati. Dejstvo je, da delo na narodnostno mešanem območju ni enostavno, vendar uvodoma ste v vabilu zapisali, da zaradi prepletenosti pač ljudi v tem neposrednem okolju, o katerem poročajo, da smo lahko marsikdaj podvrženi, ne vem, precejšnjim pritiskom, mogoče tudi samo cenzure. Torej, mi se o teh zadevah na redakciji vsakodnevno zelo, zelo veliko pogovarjamo in glede tega pri nas nismo zaznali, ne vem, kakšnih težav, torej ne moremo govoriti o kakršnihkoli pritiskih. Sama osebno lahko povem, da recimo pritiskov ne strani lokalne politike ali ne vem, narodnostne politike nikoli nisem bila deležna. Res pa je, da obstaja veliko kritike, ampak kritiko je pač treba vzeti z rezervo, treba jo je vzeti konstruktivno. Po drugi strani pa je treba sprejeti tudi to, da je pač pri novinarstvu že tako, da če komu morda poročanje o čem ni všeč ali morda način poročanja o nečem, da je morda ravno to zadelo bistvo problema. Ta prepletenost dejansko v lokalnem okolju, o kateri govoriš, pa se pravzaprav pri nas marsikdaj izkaže prav kot prednost. Namreč ljudje ravno zaradi tega, ker nas poznajo, so sploh pripravljeni stopiti pred kamero, sodelovati v kateri izmed oddaj, ki jih pripravljamo. Ne smemo pozabiti pravzaprav, kaj je poslanstvo narodnostnih medijev. Torej, veliko krat je na različnih forumih že bilo govora o tem, ampak kot je Jutka predejala, mogoče je treba to ponoviti, tudi ravno zaradi tega, ker v lokalnem okolju mogoče vedo, kdo smo, nisem pa prepričana, da to vedo tudi kolegi v drugih regijah in morda je treba res poudariti, da je namen televizijskih programov v madžarskem jeziku v prvi vrsti obveščanje pripadnikov v Sloveniji, živeče madžarske narodne skupnosti, v njihovem maternem jeziku, ohranjanje madžarskih vrednot, običajev, pa kljub temu mostovi niso le plesanje in ličkanje koruze, kot je nekdo enkrat dejal. Torej, te vrednote, te običaje poskušamo približati po drugi strani tudi večinskemu narodu, torej, da se dejansko Slovenci in pa tukaj živeči Mađari nekako tudi spoznavajo. Torej, mi dejansko poskušamo poročati o vseh segmentih življenja mađarske narodnosti, tako o tistih dobrih kot o tistih slabih. Ravno zaradi tega morajo biti dejansko televizijski programi namenjeni čim širši publiki. Pomislimo na to, da so nekoč obstajali samo mostovi, danes pa v uredništvu pripravljamo že 8 različnih tipov oddaj. Naša ekipa, torej z menoj vreč, šteje 22 ljudi, sicer pa 9 novinarjev, 3 snemalci, montažerji, oblikovalci zvoka, lektor za mađarski jezik in organizacija. Specifika v našem organigramu je, da sem recimo jaz nadrejena tudi tehničnemu delu ekipe, to pa predvsem zato, ker nas je malo. Sicer res, da spadamo pod regionalni center Maribor, podobno kot italijanski programi spadajo pod regionalni center Koper, vendar imajo oni skupni sedež, zato tudi skupno produkcijo, mi pa smo pač oddaljeni od Maribora, imamo lastno produkcijo. Kar je morda največja specifika televizijskih oddaj v mađarskem jeziku je to, da je vse prevedeno in podnaslovljeno. Torej vse, kar se sliši v oddaji v mađarskem jeziku, je podnaslovljeno v slovenski jezik, kar v slovenskem jeziku podnaslovljeno prevedeno v mađarski jezik. Če pa imamo recimo v mladinski oddaji izjavo v angleščini, je prevedena v slovenski in mađarski jezik, sinhronizirana v mađarski jezik, podnaslovljena pa v slovenski jezik. Gre za dejansko zelo pomemben segment televizijskih oddaj v mađarskem jeziku. Vedno rečem, da je to ena naših največjih dodanih vrednosti, saj na ta način naše oddaje lahko razumejo tudi pripadniki
večinskega naroda. Je pa vsekakor treba poudariti, in to si morda kolegi v Ljubljani ali tudi tukaj v Prekmurju težko zamislijo, da vsak novinar vso avtorsko delo, ki ga pripravi, prevede sam, torej dejansko zahteva tako slovenski kot madžarski jezik. S težavami se soočajo tudi na radio, veliko krat že pri iskanju ustreznega sogovornika. Vedno manj je takih ljudi na žalost, takih strokovnjakov, ki so na določenih področjih kompetentni za dajanje izjav. In ravno zaradi tega niti ne moremo biti tako ažurni, kot bi radi bili. Ne? Glede pogovornih oddaj pa je zadeva mogoče še hujša, tam pa delamo z prevajalci. Simultano prevajamo in seveda sogovornik oziroma prevod nikoli ne vrne tisto, kaj sogovornik pove. Ne? In to smo v bistvu v zelo podrejenem položaju na tem področju. Ampak žal moramo delati tako, kot lahko in znamo. In žal vedno manje tudi pravih prevajalcev, ki bi znali simultano na zadovoljivi ravni prevajati. Ne? Prvi pogoj je, da nekdo obvlada madžarščino in ima lep govor, da madžarščino pravilno uporablja, toliko pa že vsi znajo madžarsko, da, oziroma slovensko, da osnovne stvari pa lahko povejo. Vsi novinari govorijo seveda oba jezika, tu ni nobene izjeme, tako da brez tega v bistvu delo ne bi moglo niti potekati tako, kot poteka. Ne. Za nas pa je, da smo na nek način okno proti matičnemu narodu, ne, oziroma matični državi. Veliko poslušalcev imamo tudi v sosednjih županijah v Zala, županiji Zala in Vaš, in tudi mogoče širše na Madžarskem. Saj oddajamo v bistvu zdaj na treh frekvencah, od decembra lani tudi na digitalni frekvenci, na vzhodni frekvenci. Mi v prvi vrsti delamo program za pripadnike madžarske narodnosti v Sloveniji. In tisti, ki mislijo, da delamo dober program in pač najdejo tisto, kaj jim odgovarja, pač so vsi dobrodošli. Vsi se pač zavedamo, da pač porabijo, kar se jezika tiče, se stvari v bistvu samo slabšajo. Ne? V bistvu, nažalost, vemo, tu je malce krivo, če tako rečem, tudi to, da je kar velika razlika med knjižnim jezikom slovenskim in porabskim rečem. Delno je tudi tu krivda. No? Vemo, da se mladi pač v šolah učijo knjižni jezik, da ta starejša generacija, ki zdaj počasi odhaja, se to potem, če navežem na medija, ne, tudi v tej medijski podobi pozna. Časopis Porabja, ne, leta 91 na Valentinova je šla prva številka, je potem že nekako ves čas poskušal to kombinirati, pa še dan danes po 30 letih, poskušal, se pravi, so teksti tako v knjižnem jeziku kot v porabskem narečju. Ne? Kar se tiče recimo Radio Monošter, Radio Monošter je zaživel leta 2000, prvi direktor in urednik Francek Mukić je nekako si omislil ali je menil, da je najbolj pametno, da poskušajo pač zadržati tiste ljudi, ki še govorijo slovensko, se pravi starejše predvsem, in tako je radio v glavnem, pa še danes je v glavnem tako, da so pač teksti, reportaže, intervjuji pripravljeni v porabskem narečju. Tam sodelujem, ne? To pomeni, da je tudi v prekmurskem narečju, ker tako dobro porabskega ne govorim, so seveda razlike. Tako da poskušajo to, čeprav zdajle od lani je novi direktor Atila Bartaković, ideje so, zavedanje je, da pač mladja generacija ne bo s tem pridobil tudi z drugačno podobo, tudi z kakšnim svežim pristopom, s kakšnimi živimi vdajami, ker zdaj se v glavnem vdaje posnete, da pač bo potrebno tudi tu začeti z slovenskim knjižnim jezikom, ampak zdaj le, nažalost, ta epidemija je vse skupaj te napovedane spremembe malce tudi zaustavila. Ne? Kar se samih kadrov tiče,
pa seveda si obe krovni organizaciji, Zveza Slovencev na Mačarske in Državna slovenska samoprava, prizadevata. Zdaj sploh v zadnjem obdobju obe organizaciji imate tudi nova predsednika in bodo še, oziroma so se že zadali, da bodo več poskušali narediti, da pridobijo kadre, ne samo te novinarske kadre, ki jih potrebujejo, ker zdaj le ta generacija počasi bo šla pokoj in potrebno bo poskrbeti za mlade. In zato so se tudi nekako zadali, da bi recimo nek novinarski krožek uvedli, da bi poskušali mlade pridobiti, jih tudi poslati na šolanje v Slovenijo, prav ciljno, se pravi, pridobiti tako novinarski kader, kot tudi pač tudi druge. Vemo, da tudi rabijo strokovnjake z področja kulture, turizma in tako dalje. Tako da bomo videli, ne, kako bo. Vemo, da zdaj že nekaj časa obstaja dvojezično šolstvo, da ni ravno prineslo tistega, kar bi si želeli do zdaj. Arabski Slovenci imajo vendarle tudi televizijsko oddajo. Od leta 92 v okviru javne pač mađarske televizije, to so Slovenski utrinki, urednica je Ivoja Dončec, 25 minut dolga oddaja. In vsak drug teden na Duna televiziji oziroma Duna World, pa kot vemo, pa če poslušalci oziroma gledalci, tisti, ki gledajo, vedo, da to pač tudi slovenska nacionalna televizija potem te oddaje tudi pač zamikom potem tudi predvaja. V nadaljevanju tudi mnenja sogovornikov na temo socialnih omrežij, ki so hitrejša pri podajanju informacij, vendar velikokrat nepreverjenih. Vloga medijev se spreminja, ne, v času in prostoru in vse posod in to tudi mi čutimo. In nismo mi zdaj samo že edini medij, kot časopisa, televizija, radio, ampak ljudje lahko oglašujejo oziroma dajo svoje informacije svetu navzven po raznih drugih kanalih. Ne. In tu čutim to neki premik v tem prostoru, da se z informacijami niso tisti mogoče mediji prvi ali pa ki zvejo informacijo ali pa tudi ne prvi ali pa ki bi recimo mogli zvedeti informacijo, ampak se po nekih drugih kanalih ta informacija pride v javnost in potem mi lahko samo že to komentiramo oziroma ozadje razsvetlimo, kar je tudi naša vloga. Ja se s tem strinjam, da mi nismo tisti, v našem primeru kot tedenski časopis, da smo novičari. Mi bi mogli bolj razsvetliti dogodke, komentirati, ozadje razsvetliti, probamo se to tudi narediti, ampak v tem majhnem prostoru in s temi vsemi temami, ki jih mi obdelujemo od ne vem, najmanjših novic na športu, potem pa do državniških obiskov, ne, ker to vse pokrivamo mi vsi tri ali vsi štirje, da je to mogoče potem težko, tudi raziskovalnega novinarskega kadra nimamo, ne, s tem smo si tudi najasni. Da mi to ne moremo si za eno temo privoščiti 2-3 tedne nekega raziskovanja. So nekateri, še posebej mladi, ne, pozabljajo na moč še vedno elektronskih in tiskanih medijev. In v bistvu vse stavijo na ta družbena omrežja, ker so prepričani, da s tem bodo dosegli največ ljudi. Ampak jaz merim, da v bližnji prihodnosti se bo to na nek način spremenilo, ustavilo, ker bodo, vsaj upam, ugotovili, da brez, bom rekel, rednih medijev ne dosežejo toliko ljudi, koliko bi lahko z nami. Ne. V tem kontekstu imamo morda mi, smo morda mi celo v najslabšem položaju, ne nazadnje le gre za televizijo, kjer vse, kar objaviš, tudi mora imeti sliko, izjave potrebuješ. Ne? In dejansko, ko res, pa ne samo strani narodnostne politike, ampak tudi širše v okolju, se vse več informacij objavlja, recimo kot sta dejala na Facebooku ali na kakem drugem družbenem omrežju, je naše delo res izredno oteženo. In mislim, da je tukaj predvsem COVID bil tisti, ki pa je nekako služil oziroma še vedno služi kot izgovor. Torej, ja, prepoved združevanja, ja, zaradi tega nismo, zaradi onega nismo. Torej, bojim se, kaj bo po tistem, ko bo dejansko epidemije konec, se bojim, da bodo dejansko nadaljevali za to slabo prakso. Glavna naloga pač narodnostnih medijev je, da poročajo o dogajanju na narodnostnem območju, da poskušajo pač, tako kot ste že kolegi prej rekli, za svoje pač moče, da poskušajo pač gojiti to narodnostno identiteto, spodbujati jezik in na tem delati. Ne?
Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, hvala, da ste bili danes v naši družbi. V naslednji oddaji Dogodki si lahko ogledate v petek. Nasvidenje.